faut intervenir avant qu'il ne soit trop tard. Il faut qu'il y ait une conscience, quelque part, qui sonne l'alerte pour les opinions nationales menacées de cette gangrène progressive. Une conscience, quelque part, qui leur montre le péril. Une juridiction internationale au sein du Conseil de l'Europe. Un système de contrôle et de garantie, ce pourrait être cette conscience dont nous avons tous besoin. Vsako leto se na Evropsko sodišče za človekove pravice obrne na 10 tisoče ljudi, ki menijo, da so jim bile kršene temeljne pravice. Kakšna organizacija sploh je to sodišče, ki že več kot pol stoletja omogoča posameznikom, da tožijo države, ter čigar odločitve lahko vplivajo na naše vsakodnevno življenje? Vse se je začelo leta 1949 na pogorišču druge svetovne vojne, ko se je združilo nekaj držav, in ustanovilo Svet Evrope, organizacijo, namenjeno varovanju človekovih pravic, demokracije ter vladavine prava v Evropi. Sprejele so Evropsko konvencijo o človekovih pravicah in tako vzpostavile sistem, ki je bil v tistem času edinstven, saj je vključeval zavezujoč nadzorni mehanizem. Z ustanovitvijo sodišča leta 1959 se je uresničila želja držav članic, da se grozote, storjene v sredini 20. stoletja, ne bi nikdar več ponovile. Začelo se je z 12 državami, zdaj jih je že skoraj 50. Sedež sodišča je v Strasbourgu v Palači človekovih pravic. Sodišče sestavlja po en sodnik iz vsake države članice Sveta Evrope. Sodniki, ki jih izvoli parlamentarna skupščina Sveta Evrope, so povsem neodvisni in ne zastopajo nacionalnih interesov. Sodnikom pri obravnavanju zadev pomaga sodno tajništvo, v katerim je zaposleno kvalificirano osebje iz vseh držav članic. Sodišče dnevno prejme na stotine poštnih pošiljk in telefonskih klicev. Uslužbenci sodišča prejete pritožbe najprej razvrstijo, nato pa jih razpošljajo v oddelke sodnega tajništva, ki pripravijo spise za sodnike. O pritožbah odločajo sodniki kot posamezniki, v odborih 3 sodnikov, senatih 7 sodnikov ali v velikem senatu 17 sodnikov, ki odloča o najpomembnejših zadevah. Postopek je pisen, vendar v posebnih primerih sodišče opravi javne obravnave, ki se snemajo in se jih je mogoče ogledati na internetu. Sodišče vsako leto prejme veliko število pritožb. Večina teh pritožb se zavrne med začetnim preverjanjem dopustnosti, ker ne izpolnjujejo pogojev za vložitev pritožbe na sodišče. Sodišče lahko pritožbo na primer zavrne, če se pritožniki glede svoje zadeve niso najprej obrnili na domača sodišča. Sodišče tako izda sodbo o utemeljenosti le v majhnem delu zadev, ki jih prejme. Nato razsodi, ali prišlo do kršitve konvencije. V tem primeru lahko dodeli denarno nadomestilo. Sodišče je od svoje ustanovitve obravnavalo že na 100 tisoče zadev. To ni presenetljivo, saj sistem konvencije zajema približno 820 milijonov ljudi, ki so potencialni pritožniki. To so ljudje, ki živijo v državah, ki so se zavezale k spoštovanju konvencije. V resnici pa je število potencialnih pritožnikov še večje. Neevropejci, na primer begunci ali druge osebe, ki se nahajajo na ozemlju držav članic, so prav tako varovani s konvencijo. Sodišče je tako razsodilo, da je Italija kršila konvencijo, ko je prisilno vrnila Somalce in Eritrejce v Libijo, odkoder so z ladjo prišli v Evropo. Sodišče je presodilo, da obstaja možnost, da bi v primeru vrnitve v domovino z njimi slabo ravnali. V izjemnih primerih se lahko področje uporabe konvencije razteza preko meja Evrope. Sodišče je presodilo, da je Združeno kraljestvo kršilo konvencijo, ko je med varnostnimi operacijami, ki so jih v Iraku izvajali britanski vojaki, prišlo do smrti civilistov. Sodišče je presodilo, da bi moralo Združeno kraljestvo kot okupacijska sila, ki bila odgovorna za vzdrževanje varnosti v zadevni regiji, izvesti preiskavo smrti civilistov, v katere so bili vpleteni britanski vojaki. Država je lahko torej odgovorna tudi za dogodke, ki se zgodijo zunaj njenega ozemlja.
Sodišče lahko državo obsodi tudi za dejanja, ki jih na njenem ozemlju stori druga država, če je bila prva država z njimi seznanjena. Sodišče je na primer ugotovilo, da je nekdanja Jugoslovanska republika Makedonija kršila konvencijo, ker je bila oseba osumljena terorizma mučena na njenem ozemlju. Mučenje so izvršili agenti CIA, vendar so bili prisotni tudi uslužbenci Makedonije. Konvencija varuje številne pravice. Najbolj temeljna je pravica do življenja, zato nobeni državi članici Sveta Evrope smrtne kazni ne izvajajo več. Nekatere zadeve se nanašajo na ravnanje s prebivalci na konfliktnih območjih. Druge zadeve so povezane z neuspešnostjo držav pri zaščiti posameznikov. Sodišče je ugotovilo, da je Turčija kršila konvencijo zaradi kršitve pravice do življenja ter zaradi diskriminacije žensk. V zadevi je šlo za moškega, ki je večkrat fizično napadel svojo ženo in taščo ter je pozneje taščo tudi umoril. Sodišče je moralo presojati tudi o občutljivem vprašanju konca življenja. V pritožbi proti Franciji je odločilo, da ne bi prišlo do kršitve konvencije, če bi se izvršilo odločitev francoskih sodišč o prenehanju umetne prehrane in hidracije osebe v vegetativnem stanju. Med temeljne pravice spada tudi prepoved mučenja in nečlovečnega ali ponižujočega ravnanja. Sodišče je odločilo, da je bila Grčija odgovorna za mučenje nezakonitega priseljenca iz Turčije, ki so ga, ko je skušal s čolnom doseči Italijo, ustavili pripadniki grške obalne straže. Moškega je eden od njih pretepel in spolno napadel. Sodišče je v številnih drugih zadevah proti različnim državam opozorilo na težave zaradi prenapolnjenih zaporov ter nečlovečnih in ponižujočih pogojev med odvzemom prostosti. Večina pritožb, ki jih prejme sodišče, se nanaša na pravico do poštenega sojenja, zlasti na trajanje postopkov pred domačimi sodišči. Sodišče je prejelo na tisoče pritožb posameznikov, ki so v nekaterih primerih na končno sodbo v svoji državi čakali več kot 20 let. Številne zadeve se nanašajo tudi na neizvrševanje pravnomočnih sodnih odločitev. Anatoli Burdov, ki je delal na območju jedrske nesreče v Černobilu, je na primer moral čakati več let, preden so mu ruski organi izplačali odškodnino, ki so mu jo zaradi zdravstvenih težav prisodila domača sodišča. Sodišče v Strasbourgu se je postavilo na stališče, da država proračunskega primanjkljaja ne more navajati kot razlog za neizvršitev sodne odločitve. Pravice in svoboščine so v konvenciji navedene na splošno, zato jih mora sodišče, da bi konvencija ostala aktualna tudi na področju sodobnih vprašanj, interpretirati v kontekstu današnje družbe. Sodišče je na primer odločalo v več zadevah v zvezi z diskriminacijo homoseksualcev, na primer na področju kriminalizacije homoseksualnosti, prepovedi vstopa homoseksualcev v vojsko, organizacije Parad ponosa ter partnerskih skupnosti. Odločati je moralo tudi o okoljskih vprašanjih. V zadevi proti Italiji, ki kasneje privedla do zaprtja nevarnega industrijskega obrata, je sodišče ugotovilo, da domači organi niso obvestili ljudi, ki so živeli v bližini obrata, o tveganjih in postopkih v primeru nesreče, čeprav je pri tem že prišlo do eksplozije ter številnih zastrupitev. Sodišče je odločalo tudi o vprašanjih, ki si jih v času, ko je bila konvencija sprejeta, še ni bilo mogoče niti zamisliti, na primer v zadevah v zvezi z novimi tehnologijami. Med drugim je presodilo, da je Turčija kršila konvencijo, ko je onemogočala dostop do celotne storitve za spletno gostovanje Google. Sodišče je presodilo, da je to vrstno omejevanje dostopa do interneta kršitev pravice do svobode izražanja. Nekatere zadeve, ki jih obravnava sodišče, so povezane z občutljivimi političnimi vprašanji. Tak primer je bila pritožba Julije Timošenko, nekdanje predsednice ukrajinske vlade ter vodje ene od najpomembnejših opozicijskih strank v Ukrajini. Po menjavi vlade je bila obtožena zlorabe položaja, zoper njo pa je bil odrejen pripor.
Sodišče je presodilo, da je bil odvzem prostosti samovoljen in nezakonit, da so bili postopki v zvezi s pravnimi sredstvi neustrezni, ter da je bila v resnici priprta iz drugih razlogov, ne zaradi sumov proti njej. Nekatere zadeve sprožijo močan odziv javnosti. Konvencija zagotavlja pravice za vse, tudi za posameznike, ki so zagrešili zelo resne zločine. Številnim se zdi to nerazumljivo. V zadevi proti Nemčiji, v kateri je bila ugotovljena kršitev, je sodišče presodilo, da ni dopustno groziti z mučenjem, če tudi je ogroženo življenje tretje osebe. Nemški policisti so posamezniku, ki je ugrabil in umoril 11-letnega dečka, grozili z mučenjem, da bi ga prisilili v razkritje kraja, kjer se je nahajala žrtev, za katero so bili prepričani, da je še vedno živa. To je samo nekaj primerov zadev. Sodišče je ugotovilo več tisoč kršitev konvencije. Sodišče lahko ugotovi, da je država kršila konvencijo. Kakšni pa so dejanski učinki sodbe, v kateri je bila ugotovljena kršitev? Posledice so zelo resne, ker so države obvezane k izvrševanju sodb, ki jih zadevajo, ter ravnanju v skladu z njimi. Odbor ministrov, ki je izvršni organ Sveta Evrope, zagotavlja, da države spoštujejo sodbe sodišča in da sprejmejo ustrezne ukrepe, s katerimi bodo preprečene podobne kršitve konvencije o prihodnosti. Odbor sestavljajo ministri za zunanje zadeve držav članic Sveta Evrope ali njihovi stalni predstavniki. Odbor ministrov na svojih rednih zasedanjih preverja izvrševanje sodb sodišča ter zadeve nadzoruje, dokler ni zadovoljen z ukrepi, ki jih je država sprejela. Sodbe, izrečene v Strasbourgu, so privedle do številnih zakonodajnih sprememb ter s tem vplivale na življenja vseh. Sodbe sodišča so omogočile tudi obnovo sodnih postopkov v primerih nepoštenega sojenja, vračilo odzetih nepremičnin njihovim lastnikom ali plačilo odškodnine, zaprtje tovarn, ki povzročajo onesnaženje, ter izpustitev nezakonito pridržanih posameznikov. V zadnjem času je bil na več konferencah na visoki ravni o prihodnosti sodišča poudarjen pomen načela subsidiarnosti. V skladu s tem načelom lahko sodišče zadevo sprejme le, če tožena država posamezniku ni priznala temeljnih pravic neposredno na domači ravni. Sodišče kljub temu še vedno prejema številne podobne, ponavljajoče se pritožbe, ker države niso uporabile konvencije ali sprejele zakonodaje, s katero bi izvajale in ščitile pravice varovane s konvencijo. Izvedene so bile številne reforme, s katerimi se je izboljšala učinkovitost sodišča, vendar je treba konvencijo najprej uporabljati na domači ravni. Vlade morajo sprejeti ustrezne ukrepe, s katerimi bodo zagotovile spoštovanje konvencije v svoji državi. Do tedaj pa bo sodišče, kot že več kot pol stoletja, ostalo branik človekovih pravic v Evropi in izhodu sili za milijone ljudi.